Če Jure lahko kako drugače ukrepal, ali je bilo res nujno, da se je odločil za ta rez? No, tu pa pride zdaj moje razmišljanje nekako do viška, da če to lahko rečem, apsolutno. Če bi profesionalno delal, da spoh v klubu, če bi profesionalno odnos, ki ga je Jure začel vzpostavljati, veljal tudi v odnosu do igralcev in če bi profesionalno čutil to Marko Milić, bi lahko enostavno se dogovorila, taka dva igralca, taka dve osebi in bi v interesu kluba, ki ga nekako pripravljamo, da bi v naslednjih dveh letih, ali pa na naslednjem obdobju, bodimo bolj realni, se dvignil, bi nekoliko kompletno delo in rezultati boljše, v interesu tega bi seveda oba dva morala vedeti, da njihovo kreganje, njihov razhod ne bo vplival dobro, celo negativno in obratno. Bi enostavno to, rečmo temu, potrpila. Ne? Ampak seveda v tem profesionalnem nosu, Jure bi naprej kot trener treniral in seveda Marko Milić igral, oba dva bi morala najti neko motivacijo in o koncu sezone bi to lepo, na lep način tudi rešil. Ne? To je moje razmišljanje. Kaj pa mogoče teza, da je v tem sporu, v tem, kako bi rekel, tej liniji Marko Milić, Jure Zdovc, manjkala tretja oseba iz vodstvene strukture, ki bi z neko avtoriteto, ki bi oba posedla za isto mizo in ima dala to jasno vedeti strani? Zdaj smo pa tam. Aha. Zdaj smo pa tam, to je pa tisto športni direktor. Ne? Pri Olimpiji od časa Zmaga Sagadina naprej, kjer je bil absolutno nesporna avtoriteta, kjer je on kompletno vse urejal in po menadžerski plati in po tej strokovni trenerski plati, ni bilo potrebno imeti športnega direktora. Kompletno je deloval klub takrat z pomočniki Sašom Filipovskim, Tomo, predvsem Tomo Mahoričem in je to delovalo. Toda, tukaj v sedanji Olimpiji pa bi morali, ker je prvič po dolgem času bila Olimpija finančno urejena, namreč sponzorji, ki so prišli zraven in vsa ta ekipa, ki je delala ob sklepanju pogodb, da je finančno sanirala klub, je odlično opravila svoje delo. Pozabili so pa na to ta drugi del, ta strokovno-organizacijski del, to je pa angažiranje, sploh razmišljanje in kasneje angažiranje športnega direktorja. Prej je bil nekako, ali pa je govorilo se, da ne bi bil to Rajgl, ne mislim tipa Rajgl, sploh ne. Ampak športni direktor, koliko imajo vse dobre ekipe, dobri klubi v Evropski ligi, pa lahko gremo od Tauf Keramike, pa do ne vem katerega klub, do Partizana, če hočete. Tako da seveda to je športni direktor, je pa tista oseba, jaz ne govorim zdaj, da imam ime, kdo bi to bil, daleč od tega, ampak o tem bi se moralo razmišljati. In športni direktor bi bil tisti, ki je bil absolutno nesporna avtoriteta v tej situaciji.